Ustvarjalno energijo so dijaki šolskega centra Novo mesto usmerili v projektno nalogo. Skupaj z učitelji so se lotili raziskovanja življenja in dela Nikole Tesle. Letos svetovna javnost beleži 150-letnico rojstva velikega izumitelja, ki je hkrati razglašen za UNESCO-vo osebnost leta. Prav prelomno odkritja poeta elektrike so navdihnila skupino 21 dijakov srednje elektrošole in tehniške gimnazije ter njihove učitelje. Želeli smo pokazati pomembnost velikega znanstvenika, znanstvenika, katerega so večino patentov, lahko bi rekli, pokradli. Želeli smo pokazati, da so odkritja Nikole Tesle prelomnica v razvoju družbe in tehnike. Kot rezultat nekaj mesečnega dela je nastal 20-minutni film o Tesli, ki zajema obdobje od njegovega rojstva 1856 v Gospiču do izumiteljskega dela zlasti v Združenih državah Amerike. Predvsem so bile težave recimo z slikami, saj glih ravno ni slik od Nikola Tesla iz mladih let ali pa recimo od njegovih staršev, tudi recimo je samo ena slika, tako da največji problem tukaj je slikovno gradivo. Multivizijo dopolnjuje razstava numizmatičnih in filatelističnih primerkov ter praktični prikaz Teslovih izumov, od najbolj poznanega visokofrekvenčnega transformatorja do najpomembnejšega odkritja polifaznega toka. Na razstavi je moč zaslediti tudi nekaj umetniških interpretacij Teslove osebnosti. Na internet sem šla poiskati sliko od Nikole Tesle, pa ta mi je bila najbolj simpatična, pa sem se odločila, da to narišem. Dijaki so pri raziskovalnem delu naleteli na številne zanimivosti, povezane s Teslom. Mogoče to, da ni maro žensk, ta je mogoče najbolj taka pikantna podrobnost, drugače pa je bil res genij, ki ga ni para. No? Projekt bodo po današnji prvi predstavitvi približali tudi ostalim srednjim šolam jugovzhodne pokrajine in širše.